Infrardeča grelna plošča Sun Direct. Nov način ogrevanja vašega doma. Infrardeče grelne plošče vdajajo žarke, podobne sončnim, in tako ustvarjajo toplino in udobje. Tradicionalna konvekcijska ogrevala segrevajo zrak. Topel zrak se pri tem dviguje pod strop, vas pa v noge še vedno zebe. Grelne plošče Sun Direct pa neposredno segrevajo predmete in stene, ki to toploto zadržijo dalj časa. Zato termostat lahko nastavite na nižjo temperaturo in tako prihranite pri energiji. V primerjavi z drugimi ogrevalnimi sistemi infrardeče grelne plošče Sun Direct omogočajo 30-50% prihranka pri energiji. Če imate sončno elektrarno ali vetrnico, pa lahko dodatno prispevate tudi k zmanjšanju ogljikovega dioksida v ozračju. Ugodno vplivajo na zdravje. Pri neposrednem segrevanju se ne dviguje prah in ne nastaja plesen. Infrardeče grelne plošče Sun Direct so tanke in se lahko namestijo na steno ali strop, tako da ostane na razpolago več prostora. Za montažo potrebujete samo 5 minut. Ploščo vključite in uživajte. Več informacij lahko dobite še danes.